Pozdravljeni. V tokratni oddaji bo Ananda odgovarjal na nekatera stališča in vprašanja, ki so mu jih postavili ljudje, ki jih je srečeval na svojih duhovnih potovanjih po svetu. Ti ljudje so različnih kultur, veroizpovedi, iz različnih področij življenja. Nekatera vprašanja pa so postavili tudi otroci, ki so na takšen ali drugačen način povezani z duhovnostjo ali meditacijo. Sprostite se in želim vam, da dobite čim več modrosti, ki vam in nam jo podarja Ananda. Nekateri ljudje pravijo, naj vedno poslušam zdrav razum, in spet drugi mi pravijo, naj poslušam svoja čustva. Kaj mi pa vi svetujete? Ja, vedno je, bom rekel, polemika o tem. Ljudje so neodločni, ali poslušati svoja čustva, ali pa zdrav razum. Zdaj, vprašanje je, kaj vi tretirate kot čustva? Kaj vi mislite, da so čustva? Jaz vedno pravim, da ne mečete čustev, vseh čustev v en koš. Če se hočete vesti v življenju, ali če hočete, da vam je vodič, da so vam vodič ta nižja čustva, potem to ni dobro. Najprej, da bi odgovoril to vprašanje, moram razložiti, kaj so čustva. Imamo čustva iz vitalne življenjske energije, tako imenovane prane. In imamo čustva iz srca, iz duše. Čustva iz duše so čista, neusiljiva, mirna. Čustva iz vitalne energije. Mogoče je bolj uporaben termin abdominalne. Iz abdominalnega. Čustva tukaj so usiljiva. Naprimer, kako ločiti, če vam nekaj pove čustvo iz vaše duše ali pa čustvo iz trebuha, iz vitalnega bitja. Naprimer, da ste dobili sporočilo ali notranji glas, bom rekel, notranji glas, da jutri morate iti, da jutri morate iti k svojemu šefu. Če glas zares prihaja iz duše, ki je en sam mir, ki je ena sama modrost, potem ne bo nobenih trenj, bom rekel, med samim notranjim glasom in med egzekucijo, med dejanjem, med tem časom, ko greste obiskati šefa. Enostavno boste čutili mir in da to pač morate narediti. Morate, pač, da je to prava stvar, da naredite. Če pa v nasprotju z dušo pride glas iz te življenjske vitalne energije, ki je usiljiva, ne? Kakšna čustva so tu? Mir, radost, ljubezen, odpuščanje, blaženost, sočutje, razumevanje, moč. Tukaj hiperaktivnost, depresija, bes, agresija, strah in tako naprej. Če ko dobite notranji glas, če čutite, da recimo pač v tem primeru, da morate iti jutri k šefu, ne, da to morate takoj narediti, da vas žene, da takoj naredite, da nekaj, za kaj rabite 10 dni, da to hočete narediti v enem dnevu, a pa da nekaj, za kaj rabite, ne vem, 10 ur, da to hočete narediti v eni minuti, to potem pomeni, da to ni pravi glas, da je to glas v neku agresivne življenjske energije, v tem primeru še neprečiščene. Ker ko se ta energija prečisti, ta
ta energija ni popolnoma negativna. Ko se ta energija prečisti, potem postane čista, dinamična energija, kot pri majhnih otrocih, ki so nedolžni. Tako da, če lahko, ne, če mislite, da ste toliko duhovno napredni, ker ni lahko slišati notranji glas, da bi slišala notranji glas, mora biti um absolutno miren. Pa ne samo v tem trenutku, ko ga slišite. Dneve in dneve, mesece in mesece, leta in leta. Potem lahko občutite ali slišite notranji glas. To je najbolje vodilo, to je najbolje vodstvo. Notranji glas. Potem drugo, če pa mislite, da vam je težko presoditi, ali občutki prihajajo iz vaše duše ali iz abdominalne energije, vitalne energije, potem drugi najboljši način je, da poslušate zdrav razum. Da enostavno pretehtate, otehtate, kaj je dobro, kaj ni dobro in na osnovi tega se potem odločite. Zdaj, poslušati, tudi, recimo, moramo tudi povedati, kako um deluje. Če pride glas iz uma, recimo da jutri morate videti svojega šefa, med tem samim vašim glasom, ki vam je um povedal, bo stotine dvomov. Najprej boste rekli, ja, moram iti pogledati šefa, moram iti k njemu, kaj on hoče, zakaj me kliče. 100 vprašanj bo postavljenih, 100. To je potem znak, da glas prihaja iz uma. Če glas prihaja iz duše, nobenih vprašanj ne bo, en sam mir bo, vi boste vedeli, da enostavno morate iti tja. Tako da, najboljše je iz duše, ampak če to niste zmožni, potem vam svetujem, posebej ljudem, ki ne meditirajo del časa, da uporabljajo svoj zdrav razum. Moja mama me vsak dan vpraša, ali si danes jedel zdravo hrano? Jaz ne čutim, da je to pravo vprašanje. Bolj srčno vprašanje bi bilo: otrok, ali si jedel? Ali si danes jedel? Ne pa, ali si jedel zdravo hrano? Ker nekako čutim, da v tem, ali si jedel zdravo hrano, da ni srca. Mati enostavno vpraša: otrok, a si jedel? In v tem, a si jedel, bom rekel, je logično, seveda mati ne bo otroku dala nič slabega. Ona, tukaj je enostavno skrb, ta ljubezen. Ne? Tako da, jaz čutim, da bi pravo vprašanje, da mama vedno vpraša: otrok moj, kaj si jedel? A si jedel danes? Tukaj je taka ena skrb, ta skrb od mame v bistvu. Ne? Ker a si jedel, zdravo hrano je bolj umsko v bistvu. Ne? In jaz sem, bom rekel, čeprav sem jaz vegetarijanc, bom rekel, nisem, naprimer, zdaj sem bil na nekaj časa na dopustu, pa bom šel spet in tako. Jaz nisem, bom rekel, tak fanatik. Jaz sem vegetarijanc že več kot 30 let. Ampak če jaz pridem nekam na obisk k nekomu, pri komož nisem bil eno leto na obisku. In če vem, da ta oseba nič vegetarijanskega nima za ponuditi, če mi ponudi meso, bom jaz to iz spoštovanja pojedel. Ne? In v bistvu vedno sem bil proti hrani, bom rekel, če tako rečem, no, ki nima ne sladkorja, ne soli, ne olja, ki je pusta, suha v bistvu. Ne, ne rečem. Preveč sladkorja ni dobro, preveč soli ni dobro, preveč olja ni dobro, mora biti balans. Če imate sladkorno bolezen, seveda, da ne boste cukor jedali in tako naprej. Ampak hrana mora dati radost tudi, mora dati radost tudi umu. Moramo, bom rekel, imeti radi tisto, kar jemo, ker to. Jaz sem to enkrat povedal nekaterim ljudem in potem so oni rekli: fu, zdaj pa super, zdaj pa jaz lahko se bašem s čokoladami. Ne, to ni to sporočilo v bistvu. Hočem reči, da moramo imeti radi tisto, kar jemo in da ne jemo na silo nekaj zdravega, če pa to nimamo radi. Ne? Naprimer, en primer. Coca-Cola ni zdrava.
Okay, zdaj, pač, eto, reklama ali ni. Vemo pač, da določene gazirane pijače niso zdrave. Ampak jaz priznam, jaz imam pač rad določeno gazirano pijačo, okus in jo spijem. Enkrat ali dvakrat na mesec. A mislite, da bom jaz zaradi tega imel slabo zdravje, ali pa vi? Definitivno ne. Ampak mi da tako en, bom rekel, tako eno osvežitev in pa bom rekel neko nedolžno radost, vsaj za ta trenutek. Tudi tisto, kar jemo, moramo imeti radi. Ne? Kako sem rekel, preveč vsega, dajte sami narediti balans, preveč sladkorja, soli, ni dobro, ampak jest, ne vem, pusto, suho, ne vem, papir, če tako rečem, ne. A to radi jeste? Ja, če človek dela nekaj časa, nekaj del časa, recimo eno leto, dve, tri, štiri, pet, potem mu te stvari postanejo normalne. Isto je pri negativnih stvarih. Naprimer, danes boste ukradli nekaj v trgovini, boste rekli, ok. Oziroma, boste nekaj ukradli v trgovini, pa boste rekli, fo, vas bo vest pekla. Zakaj sem to ukradil? Potem boste spet drug dan nekaj ukradli, pa vas bo spet vest pekla. Potem tretji dan boste nekaj ukradli, pa boste rekli, fuf. Pa se to ni niti nekaj tazga, ne? Se to moram sam sebi odpustiti. Potem, ko boste četrtič nekaj ukradili, boste pa rekli, pa se nisem edini, se to počne veliko ljudi. Kaj hočem povedati? Ko nekaj slabega delamo v življenju, potem to postane normalno pri nas. Normalno. Ne? Zdaj sem šel malo izven teme, ampak hotel sem vam povedati, v bistvu, da vegetarijanc pač ni nič slabo biti, samo iti v neke skrajnosti, ne? In pa pri tistem vprašanju na začetku, nestavno pač jaz tako čutim, zdaj nimam nič proti mami, ki je to vprašala, jaz pač čutim, da je vprašanje pravilno, v bistvu pravilno, da je bolj srčno, otrok moj, ali si jedel danes? Odkot prihajajo misli? Misli prihajajo iz dveh ali treh mest, bom rekel. Eno je od zunaj. Od kje od zunaj? Iz etra. Kaj je eter? Po duhovni razlagi. Eter je substanca, ki povezuje materialni svet, zemljo in pa duhovne svetove. Misli prihajajo iz etra. Temu pravimo tudi v sanskritskem jeziku akaša. Čeprav znanstveniki imajo svoj pogled na eter, po svoje imajo prav, ali pa nimajo kakorkoli, ali recimo, da imajo prav. Čeprav je en znanstvenik, samo pozabil ime, je ne vem, v 18. stoletju rekel, pač, da eter sploh ne obstaja. Vemo, da je telo sestavljeno iz pet elementov. Eter, voda, zrak, zemlja in pa ogen. Eter je prostor, poln energij. To ni zrak, to je prostor poln energij, ki mu veter ne more nič, ki mu ogen ne more nič. Od tam prihajajo misli. Iz akaš. Eter ali akaš. Te misli lahko prihajajo iz atmosfere. Zakaj imate v naravi mir večinoma? Zato, ker ste tam sami, ker ljudje ne oddajajo signale misli. Noben ga ni. Če pa greste v mesto, zakaj ste pa bolj nemirni, kot v naravi? Zato, ker je 100, 200, 300 tisoč ljudi, ki razmišljajo 100 na uro, ki čutijo 100 na uro. In potem te misli se zadržijo v atmosferi ali pa direktno iz njih pridejo v vas. Potem drugo mesto, iz katerega prihajajo misli, je subtilno telo. Ali astralno telo. Tukaj je, bom rekel, bolj popularen termin astralno telo, ampak jaz ne koristim tega termina, zato ker potem ljudje tako mislijo na neka astralna potovanja.
subtilno telo je telo iste oblike, kot pa materialno, kot pa to fizično. Iste oblike je, samo da ga ne moremo prijeti. Ono je znotraj našega telesa, znotraj. In je subtilno, neoprijemljivo. Ker če bi bilo oprijemljivo, potem bi ga zdravniki že zdravni odkrili. To telo dobimo ob rojstvu ali malo pred rojstvom, ko se telo formira. In je enake oblike, kot pa naše fizično telo. In v tem subtilnem telesu je več kot 86 tisoč subtilnih živcev. To je potem druga tema. Prav tako v tem subtilnem telesu so čakre. 7 glavnih čakr in pa še druge čakre. In te misli, ki prihajajo iz subtilnega telesa, ni kar tako, da smo dobili to telo in ni kar tako, da smo dobili subtilno telo. Misli, ki prihajajo iz subtilnega bitja, so karmično ali gensko pogojene. In njih je malo lažje, njih je malo težje odgnat. Se pravi, misli, ki prihajajo iz subtilnega telesa, od znotraj, je malo ali dosti težje odgnat ali pa se z njimi kosat, kakor pa misli, ki prihajajo od zunaj. Misli, ki prihajajo od zunaj, jih lahko ignorirate, se z njimi ne identificirate. Seveda, meditacija pri tem pomaga. Misli, ki prihajajo od znotraj, iz tega subtilnega telesa, je malo pač težje, ampak se vsem da z meditacijo in eventualno z meditacijo in molitvijo dobimo dušno moč volje, vulkansko moč volje. Tako da to, bom rekel, so svetovi, iz katerih prihajajo misli. Oziroma tudi naša duša, ko dobite dobro misel, pozitivno misel, ko imate božansko nekoga radi, ko dobite en lep čut, lep občutek ali pozitivno misel, kako imate rad svet, kako bi ljudem radi pomagali in tako naprej. Od kje te misli prihajajo? Mislite, da iz uma? Ne. Kako je lahko v umu kaj dobrega? Vse, kar je dobro, če rečete, da je ta človek dober, potem je ta človek dober, določen človek dober zaradi srca, zaradi duše, ker vse dobro prihaja iz duše. Ker duša je dobrota, duša je radost, duša je odpuščanje, duša je milost, duša je prijaznost. Um je ena sama, bom rekel, neodločnost, tuhtanje, hiperaktivnost. Tako da ljudje pravijo, imam dobre misli v umu. Ne, te dobre misli prihajajo, te ideje prihajajo iz duše v naš um. Ali je vedno dobro odpustiti napake drugim ljudem? Ja, dajmo se vprašati, koliko stvari smo mi naredili narobe. Ne samo v fizičnem svetu. Izjava vidim oziroma verjamem samo tisto, kar vidim s temi očmi, to je poden izjava. Te oči so slepe. Ja, lahko že sam pri sebi rečem, ne vidim, kaj je en kilometer daleč. Niti ne samo to, ne vidim pol metra knjigo pred sabo, brat. Kaj nam te oči lahko ponudijo? Da ne govorim, da nam te oči ne morejo dati upogleda v notranji svet, v čustva, v misli, v kaj drugega. Kakšne stvari mi počnemo v umskem svetu, v čustvenem svetu, v fizičnem svetu, kolikrat na dan ali pa kolikrat smo v življenju slabo o nekom razmišljali. A to ni slabo delo? Kolikrat smo v življenju o nekom slabo čutili? A to ni slabo delo? Kolikrat smo nekomu slabo rekli nekaj? A to ni neko slabo delo? Kolikrat smo nekaj slabega naredili? A to ni slabo delo? In še zmer smo živi. Kaj to pomeni? A to ne pomeni, da nam je Bog odpustil? Jaz mislim, oziroma jaz čutim, oziroma jaz vem, da to definitivno to pomeni. Ker če nam Bog ne odpusti, potem ne trajamo, bom rekel. Ne trajamo niti ene sekunde. Kako to, da nam Bog konstantno odpušča,
take slabe misli do naših dragih, do sovražnikov, do naših dragih, čustva slaba in dejanja. Zjutraj se zbudimo, On diha namesto nas, mi se pogovarjamo in sploh ne vemo, da dihamo. Življenje diha za nas, Bog diha za nas. Ne? Tok slabih stvari delamo in Bog nam vedno odpušča. Kako to, da mi ne moremo odpustiti potem drugim? Kako to? Jaz čutim, da je dobro, da odpustimo drugim, včasih ne zaradi drugih, ampak zaradi samih sebe, da bomo lahko šli naprej skozi življenje. In če ne moremo odpustiti drugim ali samim sebi, potem nosimo težko breme, vest nas peče, občutek krivde. Potem ne moremo napredovati. Enostavno smo zabetonirani dol v zemlji. Tako da vedno je dobro, da odpustimo drugim. Zdaj, vprašanje se postavlja, ali je dobro, da pokažemo, da smo odpustili drugim. To pa je drugo. Ker, kako sem rekel, odpustimo zaradi nas samih, da bomo lahko živeli naprej. Da ne nesemo svoje zamere v mesece, v tedne, v mesece, v leta in v grob. A hočemo na un svet nesti zamere ali ljubezen? Ne? Tako da, in pa tudi konec koncev zaradi drugih, odpustimo jih pač, ker vsakmo lahko spodleti, tudi nam spodleti. Ne? Zdaj, vprašanje je, ali povedati, pokazati to, da smo drugim odpustili. Ja in ne. Če čutimo, da oseba ne bo naredila več iste napake, da je obrnila nov list, potem ji lahko pokažemo, da smo to odpustili. Če pa čutimo in vidimo, da oseba nadaljuje z istimi napakami, potem se pa mogoče distanciramo, ker mogoče tudi druženje s tako osebo ni dobro za nas, in pa tudi s tem jim pomagamo. Ne? Tukaj je neko božansko pretvarjanje. Naše srce ne zameri. Naše srce ljubi in sovražnika in vse, ampak pokazati, da ljubiš, ne vem, lopova, kaj to pomeni? Oziroma pokazati, da si odpustil, lopovu, o lopov, odpustil sem ti. To pomeni, ti kar delaj naprej, ti kar kradi naprej in tako naprej. Imamo toliko slabih del, ki če pokažemo ljudem, da smo jih odpustili, potem to pomeni odobravanje njihovih slabih del. Tako da eno je odpustiti, drugo je pokazati, če smo jih odpustili. Če vidimo, da ljudje, da so obrnili nov list, da grejo na bolje, potem po občutku, takrat, ko je čas, jim pokažemo, da imamo dobro srce, da smo jim odpustili. Če pa človek konstantno dela napake, potem pa dobro, da se od njega distanciramo in pač po notranjem planu smo mu odpustili, ampak pač in gremo svoje življenje, odpustili smo mu zaradi sebe, da lahko mirno živimo, ampak mu to ne bomo pokazali. Ker v tem primeru bi to pomenilo, dragi moj, draga moja, ti kar kradi, ti kar delaj slabe stvari in tako naprej. Zakaj so nekateri ljudje bogati, nekateri pa revni? Ja. Jaz poznam dosti ljudi, ki mi pravijo, da bi radi imeli več denarja. In potem jih vprašam, koliko ur pa delaš? 8 ur mi reče. Aha, 8 ur. Pa kdaj delaš kakšne nadure? Ne, ne da se mi. 8 ur, delovnik, to je to. Ok. Potem ga poprašam, kaj pa kdaj, kakšno soboto delaš? Ne, to pa sploh ne. Kaj pa kakšno nedelo? Ne. Kaj pa nočne, ko so bolj plačane? Ne. Odgovor je na vse ne in ti bi rad več denarja. Ljudje hočejo nekaj in the twinkling of an eye, da bi, kogar bi cek z očesa naredil tako. Nemogoče. Treba je vložiti trud. Biti bogat, ampak bom rekel, normalno živeti ali pa imeti, bom rekel, malo več denarja, da se lahko privoščimo, ne vem, normalno življenje. Izjema so revne države, res, ki je pač revščina.
ne bom omenil besed, nekih besed, kot so karma, pa tako naprej. Tam so izjema te države in moramo sočustovati z njim in pomagati. Ampak, če si len, če smo leni, če se mojimo, kako potem lahko pričakujemo, da imamo več? Jaz bi pa rad šel na, ne vem, pozim en mesec, dva meseca na Filipine, v Ameriko, ampak ne morem. Pa to ni nek zalogaj. Ne deli tri mesece nad ure, pa tri mesece deli soboto, nedelo, pa boš lahko šel. Tako da, če se malo več žrtvujemo, bomo tudi malo več imeli. Nekateri ljudje so enostavno leni in imajo želje. In te želje, ko smo že o materialnem, te želje ne pretvorijo v svoja dejanja. Tako je, to je en razlog, zakaj nekateri ljudje imajo več denarja, nekateri pa manj. Ker določeni ljudje vložijo trud, napor, bom rekel, in delajo več, mogoče na večjih poljih ali pa v eni službi, malo več ur in potem pač zaradi tega imajo več. Nekateri pa samo ležijo v kavču, jaz bi rad, jaz bi rada. Od tega ni nič. Zdaj, drugo je, če uporabim termin bogati, drugo je, sem govoril o nekem normalnem, malo bolj skromnem življenju, ampak bogat, pač to je stvar, bom rekel, v večini primerov, če nekdo, bom rekel, ekstremno bogat, je večinoma je to pač zaradi njegove karme. Zdaj, ko uporabim besedo karma, jaz jo zdaj nerad uporabljam. Prej sem jo večkrat uporabljal, ampak zdaj v bistvu vsak že govori o karmi. Vsak uporablja besedo guru, vsak uporablja besedo mantra. V poslovnem svetu slišim mantra, v parlamentu slišim mantra, guru. To so svete besede. Vse, kar pride iz vzhoda na zahod k nam, postane popačeno, postane sprevrženo, postane neka spaka. Dajmo ceniti te besede. Ne? Vzhod je bil vedno modrost. Dajmo se držati jaz sebe nimam za zahodnjaka, ampak zahod je tehnologija, vzhod je modrost. Ne? In mantra uporablja kakor besedo paradižnik, na primer. Mantra je sveta beseda, guru je sveta beseda. Gu pomeni tema, ru pomeni luč. Guru je tisti, ki te vodi iz teme k luči. Ne? In karma, lahko bi govoril o karmi eno uro, ampak on že vsak govori o karmi. Rekel, jaz ponižno moram reči, da imam, bom rekel, bazo. Baza je moj učitelj, s katerim sem, bom rekel, fizično od svojega 18. leta. Zdaj sem pač duhovno z njim in pač on je, bom rekel, mene ubrizgal duhovnost, modrost in tako naprej. Tako da jaz te besede nekomercializiram z njimi in jih uporabljam samo takrat pač, ko čutim. Ne. Tako da, če nekdo ekstremno bogat, je to zaradi njegovih prejšnjih del. Ampak je to dobro? Je to nekaj dobrega biti bogat? Jaz sem poznal in še zmer poznam enega človeka, ki je, on ima 2,5 milijona evrov. In on je meni rekel, Ananda, meni, če se stanje na računu zniža za 200 evrov, jaz imam anksioznost, jaz trpim. Ta človek je prišel k meni. Trpim. To je resnična zgodba, pred 2 leti je bilo. Tuk velik denarja, relativno velik, ali pa velik, kakorkoli, ne? In ko se meni stanje na računu zniža za par 100 evrov, jaz trpim, jaz imam anksioznost, mi je rekel. Tako da, zakaj so nekateri bogati, zakaj nekateri imajo več? En odgovor je zato, ker se prizadevajo, delajo, drugi je pač zato, ker so podedovali. Ampak zakaj so podedovali? Tukaj spet pridemo do karme. Ljudje pravijo, v tem svetu ni pravice, je pravica. Pa še kako je pravica? Karma. Samo mi ne vemo, kako karma deluje. Dokler ne odpremo tretje oko vizije, ne moremo vedeti, kako karma deluje. Pravijo, da če doživljamo stres ali če gremo skozi težka obdobja v življenju, problem vedno izhaja iz neke travme, ki smo jo morda imeli v otroštvu. Ja, jaz sem tudi slišal v bistvu to,
teorijo, bom rekel, da vedno nekaj pride iz otroštva, ampak se s tem ne morem strinjati. Včasih pride, ampak malokrat, zelo malokrat v primerjavi, kakor to potencirajo ljudje in pa tudi psihiatri in psihologi. Zakaj nekatere travme ne bi bile zaradi nečesar, kar smo naredili pred 2 leti? Zakaj nekatera travma ne bi bila zaradi razloga, ker smo pač nekaj slabega naredili pred 1 mesecem ali pa včeraj? Zakaj vedno po otroštvu brskati? Potem še nekaj bi vam povedal glede tega, ko je otrok star 3, 4, 5, 6, do 6 let, mogoče do 7, on ne doživlja take travme. So izjeme, ne zdaj je mrtvi izven konteksta, so izjeme. Ampak on ne doživlja take travme, kakor pa odrasli. Naprimer vam dam primer. Mama in otrok se sprehajata po cesti in avto zbije nekoga mimoidočega. In ta mimoidoči pade tam zraven njih, polomljen. In mamo to, ker to ni lep prizor. To mamo prizadane. Mama doživi travmo, ker nekdo je umrl pred njo. In ona mogoče ne bo k sebi prišla 1 mesec, 2 meseca. Kaj pa 5-letni otrok, 6-letni otrok? A on sploh ve, kaj je avto. On dobro še ne ve, kaj je avto. A on sploh ve, kaj pomeni zbiti nekoga z avtom. A on sploh ve, kaj pomeni polomljene kosti. Ne ve, ker nima še informacij. On bo enostavno tako, bom rekel, belo gledal. Ne? Mama ve, da zato, ker je nekoga zbil avto, da bo nekdo zatem joku, ker pač ta človek bo umrl. A ta otrok ve, kaj je smrt? Ne ve, kaj je smrt. A ve, da smrt pomeni konec konekcije, fizične konekcije s svojimi dragimi? Ta otrok tega ne ve. Mama to ve in zato travma med drugim. Otrok ne ve, je še neveden v tem polju. Ali pa recimo, kaj jaz vem, da še en tak primer, ne vem, kateri primer bi zbral, recimo, da nekdo nekoga napade na ulici in ga poškoduje z nožem, mama ve, kaj to pomeni in bo doživela travmo. Pred njo se je to zgodilo in pred otrokom. Ona ve, da ker je ta oseba poškodovana, da je konč življenja. Konc fizičnega življenja, ali pa za njo, ona misli, da je to konc življenja. In za njo je življenje dragoceno in ona trpi. Otrok ne ve, kaj je življenje. Otrok ne ve, kaj je smrt. Otrok ne ve, kaj je kri. On bo to enostavno tam gledal. Tako da, to je, ko govorim tam, ko je otrok star 3, 4, 5, 6 let, ko je še neveden v tem polju, neveden, ko nima teh informacij, tak mehen otrok ne doživlja neko te travme, ker je neveden, ker enostavno pač, ne. In potem ljudje, ko so stari 18 let, ne, ali 19, potem imajo določene težave in potem grejo samo v otroštvo, kar je napaka, samo v otroštvo, v otroštvo, v otroštvo. In potem najdejo nek tam, aha, ja, jaz sem pa enkrat se nekaj izlagala in potem me ena punčka udarila, tako banaliziram in to je potem to. Ne. Samo rabijo nek oprijemljevalec. Trpimo iz večjih razlogov. Človek je sam kovač svoje sreče. Misli, čustva, dejanja, pa to se nam vse vrača. Če boste nekoga ogovarjali, potem boste čez 10 dni imeli mir, boste sedeli nekje v kafiču, ampak naenkrat bodo prišli slabe misli, ne boste vedeli zakaj. Ja, bumerang je prišel nazaj. Ne? In če otrok, ko je star 4, 5, 6 let, bom rekel, če v tistem trenutku ne doživi neke travme, govorim v tistem trenutku, a me razumete, v tistem trenutku, če to, ker pač iz nevednosti, on ne ve, kaj je kri, on ne ve, kaj je smrt, on ne ve, kaj je izguba, on ne ve, pač nič o tem, ne. Če v tistem trenutku on ne doživi travme, potem to nima posledice na njega, na otroka, ko je star 18, 19, 30 ali 40 let. Ne. Zdaj, vem, da bodo nekateri, ja, to ni re, jaz govorim o tukaj in so tudi izjeme, posebej, če je otrok star 7, 8, 9 let, če je mal tretiran in tako naprej, pač kar je
ne odobravam in bi moglo biti kaznovano, to pa je drugo. Tako da, zakaj ne razmišljamo, da mogoče smo slabo kaj razmišljali, da delamo kakšna slaba dejanja, ne? Neke slabe delavnice, bom rekel, če tako rečem. Ne samo v fizičnem, v miselnem svetu. Ne? Koliko stvari slabo delamo v miselnem svetu in čustvenem, koliko stvari? Ne, ampak za nas obstaja samo telo. Ne? In karma, oddajamo misli, oddajamo čustva. In oddajamo fizična dejanja. In vse se nam vrača, ne samo fizična dejanja. Potem obstajajo tudi druge določene sile. Mi mislimo o angeli, ampak če obstaja luč, potem najbolj tudi tema obstaja. Recimo, da so angeli luč. Mogoče obstajajo tudi neke slabe sile, ki nam kaj hočejo narediti. In zato je potrebna meditacija, molitev, zaščita. Ali nam lahko poveste nekaj o humorju? Ja, humor mislim, da je zelo potreben in zelo pomemben, ker posebej začetniki v meditaciji ne morejo dobiti radosti samo skozi meditacijo, zato humor, nedolžen humor, nepokvarjen humor, ne mislim o nekem črnem humorju, je pomemben, ker nam vsaj za uro ali za dve nas razbremeni. Če se nasmejete, če gledate kakšne humoristične oddaje, nadaljevanke, dostkrat se smejite, ali pa če vam nekdo pove kakšen vic, se smejite. In bom rekel, nasmeh ali smeh, bom rekel, ali humor, oziroma smeh, bom rekel, ali radost, ki jo dobimo od zdravega humorja, ni nedolžna radost. Ne more se primerjati z to radost od meditacije, ampak vsaj nekaj je. In če se iskreno smejimo, bom rekel, zaradi nekega dogodka, nedolžnega, zaradi humorja, zaradi, ne vem, vica nekega, potem ta smeh lahko odžene oziroma pozitivno vpliva na ta skisan um. In vsaj za trenutek odžene slabe misli, žalost, depresijo, skrbi, vsaj za uro dve. A to ni dosežek? A za vas to ni dosežek? Če vsaj za uro dve imate lahko mir in pa radost, tako da humor je pomemben in potreben. Nekateri ljudje pravijo, meni pa nič ni smešno. Jaz sem se na to koncentriral in sem videl, da to ni res. Tisti ljudje, ki pravijo, da jim nič ni smešno, v bistvu rabijo samo, bom rekel, nekaj bolj, bom rekel, ekstra, da se nasmejijo, bom rekel, določeno vrsto humorja, ki pač ni, bom rekel, iz te regije, a pa rabijo, kako bi rekel, ne, ker so ljudje, in tudi jaz poznam nekateri ljudi, ki pravijo, meni pa nič ni smešno, ki sem rekel, ampak sem jih videl doskrat potem smejati. Oni imajo drugo vrsto humorja in ob določenem času, ne, tako da vsak mu je nekaj smešno. Ne? Oni samo rabijo, te ljudje, ki pravijo, da jim nič ni smešno, rabijo samo mal dalj časa oziroma pravi trigger, pravi humor, da bi se nasmejali. Ne? Na mesto, da surfavamo po teh internetu, ker ga bom jaz skenslil, ker jaz nisem človek interneta, jaz sem si zadnji pred 4 leti, naprav drugih ljudi, ki so si pred 20 leti, nijem nič proti, ampak inštalirali te, bom rekel, ta socialna omrežja. In zdaj, ko sem bil, tudi to moram moment, sem bil v enih krajih, kjer ni interneta, 2-3 dni in v bistvu, čeprav bom rekel, nekaj miru imam v sebi, ampak če ni tega interneta, je dosti boljš. Tako da, namesto, da tam googlamo, ne vem kaj, pa ne vem take brezvezne stvari, dajmo prebrati 30 vicev na dan. To vam bo vzelo pol ure čase, ali pa čas, ali pa dve, ali pa vam bo vzelo, ne vem, 20 minut časa. In od teh 20 vicev vam bo definitivno eno všeč. Naprimer, jaz, ko sem bil mlajši, mi je bil všeč Mr. Bean. Ampak zdaj ga ne maram, kad dela tak, mislim, ne maram. Ne maram njegov humor, kad dela take neke spake, pa se tam pači, pa tako naprej. No, to je to. Smejte se. Kaj se bo zgodilo po smrti? Ko boš
zapustil ta svet, bo tvoj vital, tvoja prana, tvoja vitalna energija šla v vitalni svet. Tvoj um se bo razgradil v mentalnem svetu. In pa prvo, kar sem pozabil povedati, fizično telo se bo začelo razkrajati in se bo razgradilo v 5 elementov, sem že naštel katerih. Voda, zrak, eter, ogenj, ok, ni važno, sonce. Se bo razgradilo v teh 5 elementov. S čustvi se tudi nekaj dogaja. Čustva bodo šla v vitalni svet. Kaj je vitalni svet? Vitalni svet je astralni svet. Prvih par sekund, par minut ali par ur, odvisno od človeka, če je duhoven. Duhovni ljudje grejo lažje skozi proces smrti, zato ker so duhovno bogati. To je isto, kot vi, ko greste v neko državo, kjer je revna. Če imate dosti denarja, se veliko več privoščite tam. Isto tako, če ste duhovno bogati, boste pač lažje šli skozi te svetove. Ker vitalni svet, tam ni glih pospravljeno, tam je neka deponija. In prvi svet, skozi katerega se gre, ko duša zapusti telo, je ta vitalni svet. In duhovno bogati ljudje z mirom, ljubeznijo, radostjo, nimajo tam problemov. Oni grejo hitro skozi ta svet. Zdaj, prvi svet je vitalni svet in tam pustimo ta vital. Potem naprej gremo in ta mentalni svet se razgradi, gre v tako imenovan psychic world, psihični svet. Tam obstane naš um. In kaj potem ostane? Ostane subtilno telo, o katerem sem govoril, ki smo ga dobili ob rojstvu. Subtilno telo in pa naša duša. In potem naša duša s tem subtilnim telesom potuje v višje duhovne svetove. In potem šele, ko pride v višje duhovne svetove, potem tam je mir, radost, blaženost. Ampak tudi v teh duhovnih svetovih so nivoji. Nekdo bo čutil mir, ampak nekdo drug bo čutil neskončen mir. Kakor recimo nekje v določeni državi je pospravljeno, je lepo, je mir, ampak v drugi državi je pa še lep, je pa še bolj mirno. Isto tako. Ne? Tako da, fizično telo se razgradi, vitalno telo gre v vitalni svet, um gre v mentalni svet in naša duša z subtilnim telesom, ki smo ga dobili ob rojstvu, potuje v duhovni svet. In ko pride v duhovni svet, to subtilno telo izgine. In ostane samo duša. Nekaj bi še povedal, to se mi zdi pomembno. Ljudje mislijo, da ima samo rojstvo svoj proces. Ne? Najprej planiranje, pa potem spočetje, pa 9 mesecev, pa odgajanje. Ne? A mislimo, da smrt nima procesa? Mi mislimo, samo umrem in naprej. Ne. Smrt ima tudi svoj proces. In kakšen bo ta proces, je odvisno, kako živimo na zemlji. Vprašanje postavil otrok. Koliko je ura zdaj v nebesih? Nimam ure. Ura v nebesih je točno toliko, kolikor je tu na zemlji. Točno. Tok. Če odgovorim iz nižje perspektive. Drugo, v nebesih ni ure. Ampak zakaj sem rekel, da je ura točno tok, kolikor je v nebesih? Zato, ker obstaja samo eden čas. In ta čas je večni zdaj. Je samo tukaj in zdaj. Ko gremo v eno višje stanje zavesti, to stanje se imenuje Savikalpa Samadhi, potem bomo tam videli, da tak čas, kakor je na zemlji, ne obstaja. Obstaja samo tukaj in zdaj. In preteklost živi v tistem času, v tukaj in zdaj. In bodočnost živi v tukaj in zdaj. Ne? Zato nekateri iskalci napredni ali pa duhovni učitelji, ko gredo v neko ta svet,
in živijo tu in zdaj, oni vedno živijo tu in zdaj. Ampak iz tistega sveta lahko vidijo, v tistem trenutku vidijo bližnjo in daljno preteklost in daljno bodočnost. V sedanjem trenutku vidijo preteklost in bodočnost. In zaradi tega, nam na osnovi tega lahko povejo nekaj iz naše preteklosti in bodočnosti. Tudi na zemlji ne obstaja včeraj, ne obstaja jutri, ne obstaja niti danes. Obstaja samo tu in zdaj. Ker na primer, vemo, da se, kakor jaz vem, kakor se spomnim, zemlja vrti okoli sonca. Ne? In zaradi tega, ker se zemlja vrti okoli sonca, zato imamo dan in noč. Mislim, to je zemljsko omejeno, zemljski omejen čas. Leta smo razbili v mesece, mesece smo razbili v tedne, tedne, v dneve, dneve, v ure in tako naprej. Ne? Ampak, kaj če se, na primer, zemlja ne bi vrtela okoli sonca? Potem sploh ne bi mogel izgovoriti besede jutri. Potem takem vidimo, da obstaja samo ta čas tukaj in zdaj. Zakaj lahko rečemo jutri? Veste zakaj? Zato, ker ob določenem času se zemlja vrti okoli sonca in zaradi tega je pač v naši Sloveniji tema, ker sonce ne sije na našo stran. In bom rekel, obstaja ta preklop iz dneva v noč. Kaj pa, če se zemlja, če bi bila zemlja, bom rekel, ena ravna plošča, in če bi sonce sijalo skozi, in če bi bilo vedno tako svetlo, kot je ob enih popoldan. Vedno tako svetlo. Kako bi potem sploh rekel, koliko je ura? Potem ne bi bila ura okrog 24 ur. Potem bi rekel, ura je ena, pa dve, ura je 21, 22, ura je 24, 25, 26, ura je 500, ura je, koliko je zdaj ura? Ura je 2500. Ker enostavno ni preklopa iz dneva v noč. A me razumete? Samo zato, ker se v materialnem svetu sonce vrti okoli sveta, še ne pomeni, da obstaja bodočnost in preteklost. Oziroma obstajata, ampak obstajata v večnem zdaj. Naprimer, jaz sem bil na Finskem, v severnem delu, ki se imenuje Oulu. Tam, to sem tudi pač, so mi nekaj argumentirali, ja, kako pa na Finskem, kaj je skozi dan, kako pa onište? Ne, ni skozi dan. Tam je, bom rekel, ob 9, 10 zvečer, pa do ob določenem času, v poletju, oziroma po zimi, med 9, 10 uro zvečer in pa do enih 2 zjutraj. Teh 4 uric imajo oni blago temo. Kakor imamo mi tak mraček, mrak, recimo, kakor zdaj, ko je poletje, je pri nas 9 ura zvečer ali 8, je tak mrak. Ne? Vsen, ne? Oni imajo tam, večino imamo rekel, 20 ur je pri njih dan, ampak tiste 4 ure je pa, bom rekel, mrak, ni popolna tema. In na osnovi tega mraka oni lahko vejo, aha, zdaj pa ura šla okol, zdaj pa je jutri. Ampak kaj, če bi bilo skozi, bom rekel, ura ena popoldan? Če ostalo ne bi bilo nobenega signala, če se sonce ne bi vrtelo okoli zemlje. Kako bi lahko rekli jutri? Čas bi stal. Ne? Tako da, niti na, iz nižje perspektive obstaja čas na zemlji. Iz višje perspektive obstaja samo tu in zdaj. Obstaja samo ta čas tu in zdaj. In posebej v notranjem, v večnem času, v večnem življenju obstaja. Mi mislimo, da tu na zemlji moramo narediti tisoče stvari. Ampak ko gremo v ta notranji svet, ker obstaja samo tu in zdaj, kjer preteklost živi v tu in zdaj, kjer bodočnost živi v tu in zdaj, mi vidimo, da je že vse narejeno. Ne? In potem lahko te stvari iz bodočnosti, če so dobre, če so konstruktivne stvari, lahko z močjo volje pohitimo, pač da se zgodijo hitreje v našem življenju. To ni, to vam ne svetujem. Ampak edino, ko človek napreduje v meditaciji in če je moder, potem pač, če je nekaj lepega, konstruktivnega, potem to on lahko pač naredi, da se hitreje zgodi. Ali pa preteklost, slaba preteklost, tudi živi v tu in zdaj. In
če smo blagoslovljeni z duhovnim učiteljem, potem on to z svojo močjo, to preteklost, lahko komot izbriše na osnovi svoje moči in na osnovi življenja tu in zdaj. Jaz sem človek od besede. Zakaj človek od besede? To ljudje cenijo. Veste, kar ceni navaden človek in kar ceni duhoven človek je drugo. Kar je za duhovnega človeka relativno slabo, je za navadnega človeka super. Naprimer, za duhovnega človeka hazardiranje, pa ne vem, razne druge take odvisnosti, ali pa bom rekel, občasno iti hazardirati, ne, za duhovnega človeka občasno iti hazardirati, ni dobro. Za navadnega človeka je to zabava, ampak on ne ve, da ga ta zabava lahko vodi v odvisnost, v katastrofo. Zakaj sem to povedal? Niti sam ne vem, prišlo je srca, ampak nadaljujemo pogovor naprej. Zakaj biti človek od besede? A samo zato pač, ker smo to povedali? Samo zato, ker smo trmasti? Samo zato, ker smo egoistični? A ne vemo, da biti človek od besede, da to lahko škodi? Kako sem rekel? Za poprečne navadne ljudi biti človek od besede je ne vem, je višina morale. Ampak obstaja višja modrost. Evo, vam bom dal en primer. Naprimer, da ste imeli, ali pa da smo imeli enega prijatelja, s katerim smo bili z njim prijatelji 20 let. In smo mu pomagali v življenju. Smo se za njega na takšne in drugačne načine žrtvovali. In on se je žrtvoval za nas na takšne in drugačne načine. In bom rekel, da je to naše prijateljstvo bilo srčno in zdravilno, tudi bom rekel. In naši otroci so se tudi družili. In potem pride en dogodek, ko se pač skregamo. Skregajo, jaz se ne kregam. Neko skregajo, no, še rečem. No, da ne bo kdo mislil, tudi jaz pač včasih znam pokazati moč pravice, ko je potrebno. In potem se nekaj skregajo. Ampak moram vam povedati, da se ljudje skregajo zaradi banalnih stvari. Tukaj ne mislim na, ne vem, če nekdo nekoga poškodoval, hudo, da Bog da je nekdo koga ubil ali kaj tazga, ne. Ljudje se skregajo, ne vem, zakaj nisi pospravil pred mojim dvoriščem, zakaj, ne vem, zakaj nisi pokosil travo, zakaj si vrgu smet pred moje, ne vem, ok, to ni dobro, ampak spet, a je dobro, da zamerimo nekomu zaradi tega do konca življenja, ne? In recimo zaradi takih stvari se ta, zaradi takih stvari se ta dva prijatelja skregata. In potem eden reče, eden od njih, nikoli več te ne bom pogledal, nimaš vstopa v moja vrata. Konc je. Ta človek je od besede. Človek od besede. Dajem pod navednice, ker to se mi ne zdi v tem primeru neka kvaliteta. Boste slišali zakaj. Drug človek, pa malo razmišlja, je malo bolj bom rekel duhoven, pa razmišlja, glej, 20 let sva bila prijatelja, pomagala sva si v dobrem in slabem. On mi je veliko pomagal. Kaj, če bi jaz šel k njemu in rekel, da greva skozi to, da sva naprej prijatelja. In potem ta dober človek gre k tistemu in reče, ti, veš kaj, jaz sem pripravljen, da ti dam roko, da bi lahko bila naprej prijatelja. In ta drugi, ta, ki je človek od besede, ne, ki je pozitiven, ne, reče ne. Strampet. Če uporabim to besedo, mrš. Strampet. Jaz sem obljubil.
In kam ga ta obljuba vodi? Vodi ga v trmo, vodi ga v ego, vodi ga v zamero. Kaj boljš? Biti trmast, zamerljiv, egoist ali v tem primeru reči, ja glej, se res v bistvu. Zakaj na osnovi enega banalnega pa enega kreganja, bom rekel, uničiti 20-30 letno prijateljstvo. In ta človek je prišel k meni z srcem, jaz pa ga tukaj v bistvu pohodam, ga dam stran v bistvu. Ne. Tako da v tem primeru čutim, da moramo iti čez svojo besedo. Čeprav smo si obljubili, tukaj obstaja potem nekaj višjega in to je modrost. Ne. Modrost. Definitivno ni modrost, ne, jaz sem obljubil, konc je, ne bom več, ampak in tukaj uničujemo in rekel, naše srčne kvalitete in njegove srčne kvalitete in rekel, kvalitete otrok zaradi svojega egoizma. Uničujemo pozitivnost. Rekel, ne. Zdaj, obstaja pa tudi drug primer, kjer je dobro, jaz ne rečem, da ni dobro, da se držimo besede, ne. Obstaja pa tudi drug primer. Evo, prej sem omenil hazardiranje, na primer. Naprimer, da imamo enega prijatelja, ki je prišel k nam in je rekel, ti veš kaj, porabil sem 3000 evrov. Daj mi prosim te posod, porabil sem na roleti. In ta prijatelj reče, veš kaj, to ni glih dobro, ampak ok, evo, dal ti bom. Ne. In ok, potem drugič pride ta prijatelj spet, ti veš kaj, porabil sem 5000 evrov. In potem ta prijatelj reče, veš kaj, ne bom ti mogel več tako pomagati, ker tudi jaz nimam denarja, rabim ga, pa to ni dobro zate v bistvu. Ne. Podpiram te pri tej odvisnosti v bistvu. Ne. In potem pride tretjič, spet ta prijatelj reče, jo, nimam nikoga, vsi so me pustili na cedilu, a mi lahko še ti, a ti si moje zadnje upanje. In potem mu on še zadnjič, tretjič da in mu obljubi, zdaj sem ti dal in nikoli več ti ne bom dal, nikoli več. To obljubim sebi, obljubim Bogu in obljubim tebi. Ker s tem, ko ti dajem denar, delam sebi slabo usodo, slabo karmo, ker te podpiram v negativnosti. Podpiram te v slabem delu, podpiram te, ali pa če se drogira, naprimer, ne? Podpiram te s tem, da si kupuješ drogo, ali pa da porabljaš denar, da boš eventualno uničil v končno svojo družino. Jaz pripomorem k tem in nočem pripomorati k negativnim stvarem, k tvojem drogiranju, k uničevanju psihičnega, fizičnega zdravja, k uničevanju družine. Nočem sodelovati, nočem, da moj prijatelj, pač nočem biti del tega, da moj prijatelj, bom rekel, nastrada. Ne, v določen primerju. Ne. Nočem pač jaz biti del tega. Ne. In v tem primeru čutim pač, da je potrebno, da se držimo besede za to, da bi drugim pomagali.